Čas porok je prav gotovo nekaj čudovitega in ti meseci so namenjeni slavju ter lepim nevestam, saj se na ta dan vse vrti predvsem okrog nje. Trendi na področju oblek narekujejo veliko glamurja. Dolge obleke spominjajo na morske deklice, goli hrbti poskrbijo za retro navdih, čipke, til in pirje so tukaj zato, da postane poroka še bolj čarobna. Bela barva ostaja vodilna, čeprav odigrajo tudi pastelni odtenki svojo vlogo. Na poročni dan naj bi bile neveste čim bolj naravne in sveže. Stavite torej na naravne tone make-upa in nasploh na ličila, ki so, vendar jih ni opaziti. Kakšni pa so trendi na področju pričesk? Trendi na področju poročnih pričesk so zelo preprosti, ampak istočasno elegantni. Nosijo se valovi, imitacija morskih valov, kateri so zelo, zelo teksturizirani in za popestritev se na laseh uporabljajo modni dodatki. V zadnje čase mi uporabljamo veliko ogrlic, torej nakit, kateri je namenjen za okrog vratu ali za pesnice, dajemo na lase. Nevesta izbira pričesko na ta način, da pač ko se odloči, kakšno bo obleko imela ter celoten styling. Mislim, da je najbolje, da se svetuje z svojim frizerjem, da mu pokaže fotografijo in seveda je zelo dobro, da tudi pokaže približno frizuro, kakšno si želi. Potem pa frizer mora svetovati, ali to ustreza njeni obliki obraza ter ali je možno iz njenih las to narediti. Vsaka ženska si na tisti posebni dan res želi izgledati posebno, tako da vedno se želijo kakšne frizure, katere niso tako vsakdanje, mogoče malo bolj spete z kakšnimi modnimi dodatki, da bi izgledale kot princese. Pač najbolj pogosto rečemo manje več, ampak mislim, da ni pravila. Če imamo že veliko poroko, katera je zelo bogata, na katero pride veliko udeležencev, mislim, da se tukaj neveste lahko dovolijo malo več. Torej, bogata oblika, zakaj tudi frizura ne bi zraven bila prav takšna. Obiskovalci morajo imeti malo slabše frizure od neveste. Ne, hecam se. Načeloma, glede na to, da je to ena tak večer, ki se veliko pleše, veliko se družimo in smo skozi gibanju, svetujem, da so frizure kakšne preproste, ki jih ne bodo motile. Punce se veliko krat naredijo kakšne kodre, katere čez večer spnejo v čop, ker jih motijo pri plesanju, tako da mogoče svetujem kakšne čope, bolj elegantne, prav tako z dodatkimi za lase, ampak nikakor ne smejo biti lepše od neveste. V poročni obleki je nevesta čutna, skrivnostna in zapeljiva. Če sanjarite o prefinjeni, elegantni in malce drugačni poroki, potem so najnovejše kreacije pravšnje za vas. V njih boste nekonvencionalna, obenem pa izjemno prefinjena nevesta, saj zelo naravno poudarijo prsi, boke in zadnico. Toda, če želite obleči kreacijo visoke mode, morate biti nekaj posebnega tudi vi, kot oseba in po značaju. Obleke zaznamujejo nežne vezenine, veličastne vlečke, prestižne tkanine, razgaljeni ali s prosojno tkanino zastrti hrbti. Silhuete črpajo navdih v domišijskem svetu in so vdih jemajoče. Podobno velja tudi za pričeske, ki se navdihujo po princesah, dodatki pa so tisti, ki postavijo piko na i. Ne le rože in glavniki s perlami, temveč tudi krone in tiare, saj si vsaka izmed nas želi biti čarobna vsaj enkrat v življenju in morda tudi malo pretiravati z razkošjem. Poroka je prav gotovo edinstvena priložnost.